vojmeni Oče in Sina in Duha Svetoga. Amen. Jaz verjam v eno Bogu, Oče samoga Oča mi, stvoritelja neba in zemlja, in v Jezuši Kristuši, Sini njegovi jedino Gospodi noša, ki se je poprijal Boga Svetoga, narodu svega Devica Marija, Bogu je prvo, pod Poncijom Pilatušom, razpetja, mravja, pokopanja, stavkuja dol na pekla, na tretji den je od mrtvih gori stanu, stavkuja v nebesa, tam se bine resnici in glavu česta mogočega, ona pride saudi žive i mrtve, verjamo svetu Mariji, svetu krščansko, katoličansko, matere cerkve, svetu počinsko, treje odpuščeni, treje bolestanenja, išite veki večni. Amen. Oče naš, ki si v nebesa, sveti se ime Tvoja, pridi kraljestvo Tvoja, bodi volja Tvoja, kot na nebi, tak i na zemlji, hleba našega vsakdanjega, daj nam danes, odpusti nam druge naše, kot i mi odpuščamo dolžnikom našim, i ne peraj nas v iskušavanje, nego oslobodi nas od zloga. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tele Tvojega, Jezus, ti nam rovnaj naše mišljenje. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tele Tvojega, Jezus, ti nam rovnaj naše mišljenje. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tele Tvojega, Jezus, ki nam rovnaj naše činjenja. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Dika bodi Bogi v oči, Sini, svetu mi dvi, kak je bila v začetki, tak zdaj nas svetja. Amen. U Jezus, odpusti nam naša greja, odbaruj nas prklinskoga ognja, pripeljaj na besa sija duša, posebno pa tista, štere so najbolj potrebna Tvojega smilenja. Oče naš, ki si v nebesaj, sveti se ime Tvoja, pridi kraljestvo Tvoja, bodi volja Tvoja, kot na nebi, tak i na zemlji. Hleba našega vsakdanjega, daj nam ga danes, odpusti nam dolge naše, kot i mi odpuščamo dolžnikom našim, i ne peljaj nas v iskušavanje, nego oslobodi nas od zloga. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tele Tvojega, Jezus, ki je od mrtvih vstanul. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tele Tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gori stanu. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, milošče si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tele Tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gori stanu. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v veri smrti naši. Amen.
Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je od mrtvih gore stanu. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Dika boj ti, Bogi, Oči in Sini, svetu mili, kak je bila v začetku, tak zdaj na svetje. O Jezus, odpusti nam naše greje, obvaruj nas betlinskoga ognja in pripelaj na tiste vse duša, posebno pa tiste, šere so najbolj potrebne tvojega smilenja. Oče naš, ki si bo na besaj, sveti zemi tvoja, pridi kraljestva tvoja, bodi volja tvoja, kak na nebi, tak i na zemlji. Hleba našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, odpusti nam dolgi naše, kot i mi odpuščamo dolžnikom našim. I ne peljaj nas v stišavanje, nego oslobodi nas od ljudoga. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je v nebesa gori šel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je v nebesa gori šel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sad tela tvojega, Jezus, ki je v nebesa gori šel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen.
Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti među ženami i blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki je v nebesa gorišel. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Dite bojdi bavdje oči, sini, svetom i duji, kak je bila v začetki, to zdoj je za svetja. O Jezus, odpusti nam naša greja, odbaruj nas svetlinskoga ognja i pripjevaj v nebesa sve duša, posebno pa tista, štere so najbolja potrebna tvojega smilenja. Oče naš, ki si bo nebesa, sveti se mi tvoja, pridi kraljestvo tvoja, bodi volja tvoja, kak na nebi, tak i na zemlji, kruha našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, opusti nam dolge naše, kot i mi odpuščamo dolžniku i našim, i ne pelej nas v uspišavanje, nego oslobodi nas od tudoga. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki nam je živa svetoga poslov. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki nam je dala svetoga poslov. Sveta Marija, moti Boža, moli za nas grešnike zdoj in uveri smrti naši. Amen. Zdrava bojdi Marija, milošća si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega Jezus, ki nam je duha svetoga poslov.
Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagosloven je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki nam je duha svetoga poslo. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Vzdiha vojde, Bogi, Oči in Sini, Sveto mi duji, kak je bila v začetki, tak zdaj na svetje. Amen. O Jezus, odpusti nam naše greje, obvaruj nas peklinskoga ognja in pripelaj v nebesa vse duša, posebno pa tiste, štere so najbolj potrebne tvojega smilenja. Oče naš, ki si bo na besaj, sveti se ime tvoje, pridi kraljestvo tvoje, bodi volja tvoja, kak na nebi, tak i na zemlji. Kruha našega vsakdanjega daj nam današnje, odpusti nam dolge naše, oči mi odpuščamo dolžnikom našim, in ne perej nas v iskušenje, nego oslobodi nas od krutega. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebi devica na nebesa koristil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošče si puna, Gospod je s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebi devica v nebesa koristil. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas, grešnike, zdaj in v veri smrti naši. Amen.
Zdrowa Bojdy Maria, miłościa si puna, Gospodia z Tebą, błogosławiona si Ty nad żonami i błogosławiona Santela Twojego Jezus, Pieta Veda Vica w nebesach gori z Neu. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesu gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesa gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesu gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesa gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesa gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesa gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesa gori zel. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen. Dita Bojde, Bavdje oči, Sini, Sveto mi dvi, kak je bila u začeti tog dojne svetja, o Jezus, odpusti nam naša greja, odbaruj nas prhenskoga vodnja i pripjelaj v nebesa sve duša, posebno pa tista, ktera su najbolja potrebna tvojega vzminenja. Oče naš, ki si bo nebesa, sveti se ime Tvoje, pridi kraljestvo Tvoje, bodi volja Tvoja, kot na nebi, tako i na zemlji. Hleba našega vsakdanjega, daj nam ga dnes, odpusti nam dolge naše, kot i mi odpuščamo dužnikom našim. I ne peraj nas do slišavanja, njegovu slavu bi nas otudoga. Zdrava boj ti, Marija, milošća si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami i blagoslovljen je sam tela tvojega, Jezus, ki je tebe, devica, v nebesa koronav. Sveta Marija, Mati Boža, moli za nas, grešnike, zdaj in u veri smrti naši. Amen.
Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovena si ti med ženami in blagosloven je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Zdrava bodi Marija, miluša si puna, Gospodje s tebom, blagoslovljena si ti med ženami in blagoslovljen je san tela Tvojega, Jezus, ki je Tebi devica v nebesaj koronal. Sveta Marija, Mati Božja, moli za nas grešnike zdaj in v uri smrti naši. Amen. Tiha bodi, Bogi, Oči in Sini, svetomi duji, kot je bila v začetki, tok zdaj na svetje. Amen. O Jezus, odpusti nam naše greje, odvaruj nas peklinskoga ognja in pripelaj v nebesa vse duše, posebno pa ti vse, štere so najbolj potrebne Tvojega smilenja. V imeni Oči in Sina in Svetoga. Amen. Hvala Bogu, Jezus Kristus, na vse vike. Amen.